Hitch, Cook on high, 45 sekund. Moje wafle so že. Aha, okej. Okej. Možda ne gledam, kaj je tle noter. Sedi gor zapiše, lej. Jeste sem tam frozen? Por favor, no puegar... Si, prego. Da bi krožniki dol padel. A boš preživel? Upam, da bom, no. Ne vem, no. Zgleda glih užitno, ni pa... Zbrznena zadeva, hiter pogreta v mikrovalovki. Ni toliko slabo, kar zgleda. Že včeraj smo se vozili iz Amarila ven, gor proti severu, naenkrat mene tako začne malo šesiti. Pa sploh nisem... pač tako v bistvu zdaj, bom imel zdaj še z ušesi kaj probleme ali kaj je to. In pol pa mi ugotovimo, ne, tam na zemljevidu nam enkrat kaže eno goro zraven, ki je visoka... Zgleda je kakor en hrib, no. Kaj je hribček, kot tale hribček tukaj za nama. Ja, točno glih nekaj tazga, ja. Piše, da je vrh visok 2650 nekaj tazga. Ja, pol mi gremo malo googlat pa to in ugotovimo, da smo mi na neki planoti ali ne vem kaj je to, kaj je 2300 visok. 2300 metrov je visok. Nadmorska višina, ja. In tudi zdaj smo mislim, da na neki... Neka 2 jurja sta. Neka 2 jurja, ja. Pa lepo, prav že pozna se, da je malo bolj ledno. To je pa velik plus. Ja. To je pa velik plus. Zdaj zjutraj, ko se štartamo, po nas smo bili že vsi takole mokri od tega, Ja, preden smo sploh v krteče. avto usedali. Danes pa moram reči, kole, je Ja. prav super. Pa po noci je tudi skladil lepo na nekih 19 stopinj drugač. Mislim, prijetno. Tako. Res. No, se zdaj bomo v bistvu skozi imeli neko tako višino, kot ta Utah, Colorado, to je vse na visoki nadmorski višini. Je pa danes tak plan, da gremo zdajle na... The Great Sand Dunes National Park, to je naš prvi national park, ki se ga bomo gledali, tako da take čakamo, ne. sipine pa to. Ja, v bistvu so kar neka puščava pod gorami, zelo zanimivo izgleda, no. Štartamo. Down on the corner, out in the street, playing the folk for the band, bringing it up happy feet. Rooster hits the white road, people just gotta smile. Luke gets bones and got bass, and solos for a while. Ko smo zapustili Trinidad, so se po nekaj kilometrih že začeli pojavljati prvi zametki ameriškega skalnega gorovja. Doubles on the zoo, down on the corner, out in the street, playing the folk for the band, bringing it up happy feet. Vse od jutra smo se počasi vzpenjali in se gibali okoli nadmorske višine nekje 2200 metrov. Po 180 km smo prispeli na planoto, kjer se sipine nahajajo. Poleg samih sipin pa nacionalni park ponuja še ogromno trailov, razglednih točk in vrhov. Kljub vročini še vedno ostaja priljubljena počitniška destinacija za Američane. Out in the street, playing the folk for the band, bringing it up happy feet. In kam smo končno prišli? Naš prvi nacionalni park, Great Sand Dunes, to je tista puščava, tam na odzadnji. A se kaj vidi? Povadi, da se vidi. Ja, kar zanimiv, ne. Bomo še zvedeli, kako je ta pesek sploh prišel, ja. To zdaj sprašujemo že celo pot. Kako je ta pesek prišel sled tega? Meni jasno. Tudi meni, ne. Gremo bližji. Gremo bližji. Bomo pa zdaj tudi ugotovili, zakaj so tukaj te sipine. Res je. Tale dolina, koliko je velika? A lahko s čem primerjamo v Sloveniji? Ne, mogoče v Nemčiji še kakšno ravnino, ampak... vse naprej odmihna. Pa še taka ravnina, da si sploh ne moreš predstavljati. Če se voziš naravnost, koliko smo se vozili? 30 km? Ja, 29 km smo se samo naravnost, Samo po ravni naravnost. cesti. Po ravni cesti. In ta dolina, po tej dolini je po ledeni dobi tekla reka in reka nanesla ves ta pesek. Pol je pa veter v ta kot te doline napihal Vso to mivko. ja. In tega je toliko. To je moja prav tista taka prva puščava, jaz v taki puščavi še nisem bil, no, čisto. Jaz tudi nisem bil v puščavi. Ampak to je puščava na 2 jurja pa pol, veš. Ja, točno to, smo pa na koliko, 2,5 nadmorske. Preverimo, čakaj. Na 2460. Na 2460 nadmorske, puščava. In tile sipine so lahko do 300 metrov visoke. Do 300 metrov visoke sipine. Je pa tako, da imajo oni tukaj to prav
eno točko za počitnice tudi. Ker kaj tam na gor? Kemp. In pol hodijo tam tudi kaj surfat, kako že to delajo. Drugač pri njih je popularen te ogromne prekolce pa Ja, ga pride, si pripelje to prekolco, tamle za mislim, second home. second home, ja. Parkirajo in pol počitnikujejo. Smo pa tudi mi, a ne, upremljeni zdaj, ker imamo kaj zdaj s sabo? Bord. Bomo probali borda, da vidimo. Ko smo se pospeli na vrh, da bi bordali, smo se nahajali na višini Kredarice. To veliko stvari. Ampak še smo iskreni. A kaj je vroče? Za popizditi. Pesek naj bi imel okoli 65 stopinj Celzija, zato smo na bord vedno vzeli še natikače. Draž, ni spet tako lahko, a ne? Ne, pa še ta pesek to žge v noge, ko svina. Mi smo si rekli, da gremo na mivko, ne, smo vzeli papuče, ampak za tole žgočo mivko, Še enkrat, koliko je vroče? Je. 36 stopinj. Čutek 45. Žge. Yes. Po dopoldanskem bordenju na Sipinah smo pot nadaljevali na zahod proti Skalnemu gorovju. Spet so nas čakale dolge, ravne ceste, ki jim ni bilo konca. Play me some mountain music like Grandma and Grandpa used to play. Then I'll float on down the river to Cajun Hideaway. Drift away like Tom Sawyer, ride a raft with old Huck Finn, take a nap like... Po uri vožnje smo se začeli precej vzpenjati, saj smo gorovje morali nekako prečkati. Pusto peščeno pokrajino je tako zamenjala razgibana gorska pokrajina. Divjina prepredena z rekami in prijetnim hladnim zrakom nas je večkrat prepričala, da se ustavimo in uživamo v razgledih. Then I'll float on down the river to Cajun Hideaway. Oh, play me some mountain music like Grandma and Grandpa used to play. Then I'll float on down the river to Cajun Hideaway. Hey, hey. Kaj pa pokrajina? Neverjetna. A? Brez besed. Ej, tole je pa res tisto, to smo čakali, saj jaz sem to čakal na tem tripu po zahodu, res, ker tole je pa... Ta prav zahodni del. Prav. Kakšna je voda? Frišna. Frišna. Ne, si bi rekel. To je pa res, bo rekel, tista pokrajina, ki jo vidiš res v filmih. Jaz drugi, na kakšen dokumentarcu ali pa kaj, drugač pa... Res je dobro. Ej, ustavljali bi se lahko na vsakih 10 metrov po moje, ne? Ja. Res. Ena zelo zanimiva informacija je pa, da smo zdaj na kakšni višini? 3065 metrov. Prejle smo prečkali mejo 3000 metrov, jaz si tudi slučajno ne bi mislil, da si toliko visok, ker klele tega občutka sploh nimaš. Ne. Jaz z avtom še nisem bil toliko visok. Po mojem noben od nas. Noro, ampak pokrajina, noro. Tu je... Oh, play me some mountain music like Grandma and Grandpa used to play. Then I'll float on down the river to Cajun Hideaway. Jaz razstavljam, da se na kameri tega ne vidi. Zih ne toliko dober. Srali, tega, po mojem, ni televizija, ki bi lahko tole pokazala, koliko je tole, kakšna veličina. Mislim, noro. Na lastne oči moraš videti. Res. Unka še ni bil, mora jeti, je tako. Tako. Je pa tako, da mi, kaj, koliko imamo zdaj še vožnje? Veliko. 3 ure. 3 ure imamo vožnje, ampak moramo prijeti pa še do Utaha. Do Utaha, tako da nič prijemnemo na pote. Pejmo. Now, like Rip Van Winkle, they streaming again. Oh, play me some mountain music like Grandma.
Proti koncu popoldneva smo se mimo mesta Pagosa Springs začeli spuščati iz skalnega gorovja. Najvišja točka je bila na prelazu Wolf Creek in je znašala neverjetnih 3309 metrov. Pot nas je zatem vodila proti meji 4 zvezdnih držav, kar se nahaja na jugozahodnem delu Kolorada. Proti večeru smo prečkali zvezdno mejo in tako vstopili v zvezdno državo Utah. Koliko imamo še? Še pol ure. Pol ure vožnje, oziroma 32 mil. Prvi račun je, koliko je to kilometrov. Dolga vožnja spet, ne? Je pa plus to, da bomo imeli zdaj dosti krajše. Oooo, kaj sem se potrudil, lej, še so ti dal. Sem res. Ha? Fuuu. V glavnem zamudili smo, oziroma so nas imeli dost in so kar navodila pustili pred vrati. A gremo pogledat, kje smo? V kabini 8. 8 gremo pogledat. Evo ga! Logo tegale. Logo! Ne, hrošč, ogromen. Ta pa je, za eno večerjo. Ja, tega smo zbili po mojem takrat. Aha! Bo. Pač. Eno pivo. To je pa fancy, ja? To rešen avto. Ej, kaj pa tale kabinca? Lej, še dobrodošlica. Da gremo, podamo prtlago pa tudi. Je pa tako, da zunaj je en kup takih zanimivih vonjav. Prišli smo po temi. Je pa res zelo luškana kabinca, je taka. Zelo taka. Cozy, kako bi se to rekel? Prijetna. Prijetna. Pa zelo lep razgled je zunaj. Zanima me, kaj bo jutri. Se pravim, prišli smo po temi, tako da zadolno pa dost pa spat. Moramo nafilat. Evo, pa zapuščamo zdaj tole našo kočo. Kako že je to? Potrašim boljših bookingov, ne? Imamo zanimiv. Tako, kot prvo je na dobri lokaciji, kot drugo pa je res tako, luškana, ni? Ja, ful luška, Ja. no. Pa ful je lepo, koliko tega pa še nismo videli, kaj smo pa izmeči prišli. Tudi kopalnica ni švoka, ne? Imamo en tuš, pa se obrneš, pa ima še en tuš. Nas pa čakajo danes kakšne zadeve, čist samo Dobre. razgledne točke in podobno, vse v teh Utah pokrajini, kukor je tudi zelo okoli nas. Rdeč pesek, velik gora, pa same lepe stvari. Jaz bom rekel, da smo kar neočakani, ja? Jaz sem, zelo spremem. Tako je prišel dan, ki smo ga na zahodnem delu našega potovanja vsi že težko pričakovali. Za ta dan smo imeli načrtovanih kar 5 obiskov različnih naravnih znamenitosti. Obisk nekaterih nam je narava žal preprečila, a vseeno ponudila neverjetne razglede že med vožnjo. Prva od teh je bila vzpon na razgledno točko, od koder smo videli celotno dolino. A smo se slikali? Ne še. Kje pa ti to sediš, ej? Na eni zelo dobri ograjci. Ej, in to je današnja prva postojanka. Smo pa točno kje? Tole je Valley of the God, tu in to je ta nek viewing point. Na vrhu tega ni pač res se dobro videti, ni no. Pa sami smo tle gor. Ampak mislim, da tole je pa, ej, ja. Je reč, kaj pofotkamo, pa šibamo na naslednjo, kaj pa? Na Gooseneck, Na Gooseneck. to je v bistvu ta reka, ki je zdobila kanjon in
baje se ful lepo vidi. Ok. No in 5 minut kasneje, ajde 10 mogoče, naše mandibule so spet na tleh. Zakaj? Ker Je ful lep razgled. Poglejte tole. tole je pa noro. Poglejte ga. To je tale reka, ne, mislim, da je San Juan. In je zdobila tale kanjon, ne vem, v zadnjih 300 000 letih. Koliko piše? 300 milijonov, ne 300 000. 300 milijonov, 310 milijonov let, koliko je to? Dobro, 10 gor dol. To je. Ja, to zgodi že v taki dobi, ne? Vse znamenitosti, ki smo jih dopoldne obiskali, se nahajajo relativno blizu ena drugi. In smo končno kje? Na Forest Gump Road. Forest Gump Road, mislim, da vsak prepozna tole sliko Tole sceno, ja. iz filma, ki se temle vstavil, nehal teči, se obrnil in šel nazaj domov. Res dobro gleda. Ampak, koliko je pa to ene prostrane divjine, Pač kamorkoli pogledaš ni. kamorkoli pogledaš, ni nič jaz. To je pa, se pa tukaj, ja, zdaj itak vsi slikajo sredi ceste, ne? A smo mi tudi? Ja, veš, da. Veš, da se bomo, če smo tukaj, a ne? Je pa svoj zame tole, tista poanta tegale zahoda, ki smo ga šli pogledat, ker tole je vsem poznana slika, pa mislim, da kad tole v živo vidiš, te še bolj noro. No in to je pa zdaj točno ta točka, kjer je se Tom Hanks oziroma Forrest Gump postavil, pa šel nazaj domov. Z obiskom Monument Valley smo vstopili tudi v okrožje Navajo, ki je dobilo ime po avtohtonem ameriškem plemenu, ki tu prebiva. Ej, tole so pa bili razgledi, ja? A? Tole so pa bili razgledi. So bili, ja, nerealno. Zdaj pa spet sama ravnina. Pa to. To je pa ena, če ni to od konja lovanja. Ja, ne vem. Okej, Konj ali pa krava. konj ali pa krava, nekaj od tega je. Kaj so bile te bajte vmes? Ko smo se vozili. A ja, ti nativi. Ja. Ja, se to je njihova zemlja zdaj kao, pa so jih pol take rezervate malo zaprli, pa še v njih kolibah živijo. Rač, zdaj smo že nekaj videli, ne? Ja, ene par pa jih je že bilo. Ja. Se tukaj očitno zadržujejo. V bistvu so sam njih smo videvali, ne, tudi v avtih so bili večinoma Se to oni. dejansko samo oni, ja. Tudi unkaj nas je tamle v parku noter spustil, je bil tudi Tudi, nativ. ja, sem res. Zdaj, naslednja točka je Page, ne? Page, Arizona. Yes. Page, Arizona. Zelo menjava voznika. Je pa zelo ja, menjava voznikov. Čakaj, da se še ena urca, ne? Še je, ja, še je dobra vrca. Evo. Monument Valley, ki smo si ga pravkar pogledali, se nahaja na meji med Utahom in Arizono. Tako smo takoj po odhodu vstopili v naslednjo zvezno državo. Naslednja točka je bila mesto Page v severnem delu Arizone. Zaradi močnega mehiškega vpliva smo se odločili, da poskusimo tisto pravo mehiško hrano. Amo dobro. Po moje, da bo. Ja. Zgleda že. Ja, veliko. Super, ja, smo zelo veliko dobili. Smo pa zdaj, kaj, v Arizono, da je tudi že malo tak mehiški pridih, bi lahko rekla, ne? Pa imajo v Ameriki ful boljšo mehiško hrano, kot pa nas, tako da smo mogli probati. In si mogli ustaviti v tele mehiški restauraciji. A ne? Ja. Dobro tek. Dobro tek. Hvala lepa. Ali so najedel? Ja. Ja, smo se jedli, ja. Ali pa dobro? Ja. V redu. Boš kot v Sloveniji? Ne. Isto, a ne? Meni bolj, no. Mehiška kot mehiška. Ja. So bili pa ful prijazni. Prvo prijazni, a koliko je bilo napitine? 19%.
Torej, 18 dolarjev, evrov. evro, 18 evrov na petnine. Smo kar radodarni, ne? Ja. Verjetno za njihove standarde ne. Ja. Je pa zdaj naslednja postaja. Odvisno od vremena, Ja, nekaj se kisa. Nevihta. Nekaj se kisa. A se bo kaj videli? Bom. Ne bomo šli, ne? Ja, bolj slaba kaže. No, pa nas je to bodaš. Enkrat pa je pač tak, malo bolj orang drž na tem potovanju. Evo in par minut kasnej. Mi smo šli tukaj v trgovino pa ene čokoladke. In kaj bomo probali? Feastables. Feastables. Kaj je Feastables? Od Mr. Beasta Čokolade. A je boljša kamilka? Doubt. American chocolate. Vrečkot. In? Ne vem, no. Tle več peanut butter čutim kot čokolado. Milka je definitivno boljša. Gorenka je še boljša. Nothing special, ne? To ne več nič posebnega. Ampak stane pa, 2 dolarja pa pol. tudi dobra 2 evra, ta nemehna čokoladka. Drž se je razlil in zdaj gremo na Horseshoe Bend. Horseshoe Bend. To je podoben unmo, ki smo že bili danes, ampak... Ja, moramo še tega videti, Treba videti, ne? Če smo tukaj, moramo videti. To je fake Malteser. Gremo. Ne vem. Mislim, vse zjutraj je bil velik. Ampak tale je pa velik. Ej, Ej, a se da to sploh pokazati, kako je to? Ne. jaz sem samo tlele. Je pa tako? Pazi to, si prebral. Da je tukaj dol 300 metrov. 300 metrov. 300 metrov, kako klele dol padeš. To, da imate približno za občutek, koliko je to klele dol. Globok. Mislim, je kar jaz klele meter stran je že kar v redu. Pa ponavadi imam problemov z višino. A uganeš, kako je to nastalo? Isto, kot je unta druga. Sem mislil, da boš kaj me razsvetljiv barni. Erozija. In to je še Erozija. ista reka. Če priporočaš enemu, gre za en dan v Arizono, Monument Valley pa tole. Ja, tole. Monument Valley pa tole. Ja. Mislim, da tole je pa... Taj ful večji pa ful lepši. Unga ne rabiš videti. Kusnek, ki Ja. Gusnek lahko spustiš, ker je tale nadoknadil vse. Ne? Ja, tako. A pa preden pa gremo, je treba pa nujno tamle še eno slikico narediti. Naša zadnja postojanka danes. Lake Powell. To je v Lake bistvu, Powell. Ta Colorado River, ki so ga zajezili. To je tole v bistvu... Tukaj je v bistvu še en kanjon od spodja, ampak se ga ne vidi. V bistvu je tako, ne, zdaj, če bi... Tam je en jez in če bi tisti jez dal stran, bi kdaj dobili še en kanjon, a imam prav? Tudi jaz ko mislim. No, ker kaj? Koliko je globoka voda? 500 do 600 feet, kar je 300 metrov skoraj. Jaz se tukaj ne bi kopal, iskreno. Pa tudi, Ne zgleda apetitno. pa tudi voda, mislim, klele je taka, da... Ne, hodijo pa precej sem. Ker smo že srečali ene Američane naših let, so rekli, da hodijo samo na počitnice. Jaz se daleč okoli nič tasga, tako da edina lokacija. To je pa res, to je pa res. Tako da, če povzamemo, začeli smo z Monument Valleyem, tam delač dol. Pol smo šli v Pejč neki pojest, Horseshoe Bend in zdaj smo evo Lake Powell. In jaz mislim, da bo danes, a bo danes zadost. Ja, Ja. dosti za dosti. Smo se napasali. Smo. Ej, hotel čaka, tako da gremo. Ghost riders in the sky. Kmalu zatem smo ponovno vstopili v zvezno državo Utah, kjer smo imeli hotel. Tako smo proti večeru prispeli v mesto Kanab. Their faces gaunt, their eyes are blurred, their shirts also. Okay, and the last card that we have on file is, it's a Visa and it's 8823. Ja. Okay. Ja. Imamo zdaj? Lepo videti, lepo. Ne gre, ti povem 3. Fancy. Povej. To vrnem. Pa sam porim vrata. Aha. Izjemno je, lepo je. Še bombončke dobimo, le to. Ampak, ej, so pa vrata na ven, a ne? Ja.
Imamo tudi sosede. Haha! Oh, well, hello there. Pejmo še mi pogleda zdaj tja. Ne, to pa ne, to je samo enosmeren promet. Gremo pa zdaj še na pijačo, ne? Tako, na eno pivo. In ker smo v takem mestu, je edin prav, da gremo ven oblečeno primerni. Primerno oblečeni, kogarkoli. Nima veze. Pivo. Ugotovili smo, da je tale mesto v bistvu slabška neke Moravče, nekje Bogu za hrbtom. V glavnem, in kaj smo mogli pa narediti? Laufat trgovina po trgovino, ker nimamo nič za piti. Ampak ja, pač eni smo si vzeli vodo, eni pa pač... Že hudari. Ja, pa čip. Da zaključimo tale dan, ne? Ja. Smo si mogli takole iskati. Itak, tipični Balkanci, ker spredi sedimo. Pred apartmanjem s pirom, s Posodili čipsom. smo si stole še od drugega apartmanja. Je pa šla zdajle mim ena... Ali lahko rečemo starejša? Ne. Srednjih let. Pa srednjih let. Zelo prijazna. Pa nas je tako govorila, je tako videla, da Nismo smo tukaj. iz Slovenije, zato ker je bivša prva dama iz Slovenije, ne? Tako je. No, pa je pa njen sin še prišel s podobo bivšega predsednika. Mogoče tudi bodočega bomo videli letos na volitvah. V glavnem je bila prav ponosna in smo zdaj kar nekaj časa debatirali. Pa nam je priporočala določene stvari. Ne, res, ne morem verjeti, kaj je rekla. Jaz tudi ne. S tem, da greš čez. Ja. S čim pa bomo šli? Jaz to tudi sedaj, a to je bil posmeh, aj Jaz sem premejkan, aj premejkan, aj Poglej, prevelik. kakšne krave so tamle parkirale. Ponosite jo kaj. A veš, imaš pa mazol na glavi. Opa, tako eno, To je to. tipično balkansko. Zdravje. Pa lahko noč. Dan poln neverjetnih razgledov smo zaključili pred našimi sobami v Kanabu. Hkrati pa smo se že pripravljali na nacionalne parke, ki jih bomo obiskali v naslednjih dneh.